Nedopustno je, da se ministrstvo povaše, da se sploh pogaja o nekem škodnini, o tem, da denarja ne vrnejo. Da se presenetila ugotovitev, da v redu so napake, ampak se dogajajo, ni sistem... Poročilo je podobno, kot so mnoga druga, ko gre za posplošene ugotovitve, da je prisoten človeški faktor, vendar dokazujejo tudi, da je celoten proces nedodelan, da je mnogo kje pomankljiv in onemogoča sprotno kontrolo in odpravljanje napak. Ni povsem jasnih zagotovil, kako bo s tem v bodoče in tudi ni vzpostavljene odgovornosti. Sam ne verjamem, da po dveh, treh mesecih, ko na računu manjka tako velik znesek, da se šele po opozorilu javnosti sproži ustrezni postopki in se delno tudi sanira ta primer.